povedi mi, mojster, recimo, tri bistvene vlastnosti ki jih mora imeti dober steklo pihač. Ja, najprej bi bilo potrebno podariti fizično kondicijo, ne, ki deluje dokaj naporno. Temperatura je tu sorazmeroma visoka, ne, sploh v poletnih mesecih. Potem je tu zelo važno, zelo važne so ročne spretnosti, se pravi gibljivost prstov, ne, in tudi zdrava pljuča, seveda. Opažam, da več steklopihačev izdeluje en izdelek, naprimer v tem primeru kozarec. Povejte mi, kak je postopek izdelave enega kozarca? Ja, delo pri peči, se pravi steklopihaške brigade, mi temu rečemo, to so skupine ljudi od 4 do 8 ljudi, delajo seveda utečeno svoje delo, vsak delovec ima svojo fazo dela. Ne. So faze različno zahtevne? Seveda so. Tudi delavci so različno sposobljeni za vsako fazo dela. Najzahtevnejša opravila seveda upravlja mojster brigadi. Ne. Začetniki, se pravi tisti delavci, ki pa še nimajo toliko izkušenj, pa delajo kroglice oziroma odnašajo steklene izdelke v hladilnico za nahlajenje teh steklenih izdelkov. Obstaja tudi posebej mojstrski izpit za mojstra steklopihača? Ne. Kolikor vem, se pripravlja to, ne, da bi se lahko upravljal tudi mojstrski izpit, ampak zaenkrat je to samo, bi rekel, naziv vodje te skupine. Ne. Vodje brigade. Tako, vodje brigade. Kako si se odločil za poklic steklopihača? Tak, ker mi je bilo všeč, da vidim, kako se razteguje steklo, pa piha, pa vlivo. Je pa vroče, ne? Malo, ni prehudo. Se hitro navadiš na vročino? Ja. Kira tehnika ti najbolj gre? Pa vse. Ne? Ti je že tako, da nam veliko izdelkov napihati, pa tako. Aljoša. Ja. Kdaj mi boš povedal, kam greva? Zdaj ti bom povedal. Sam ti dam sam namig. Greva nekam, kjer je zelo vroče. A pa greva res zelo daleč. Kaj je te strah? Ne, znam, da ne bo preveč vroče. Greva si malo pogledat, kako se počutijo steklopihači pri peči. Oj. Čakaj malo, a potem greva... Vse boš zvedla. Prav čas. Vse. Jo, kam se me to pripelil? Glej, tako vroče, jaz ne zdržim več. Tuš. Pa to ni za zdržati, pa koliko je tukaj stopinj? 86. Vse ni tako hudo. Ja, zaradi mene bi jih lahko bil tudi samo 50. Beno, vsi se že hladi. Veš, kaj sem ugotovil? Me pa prav zanima, kaj. Da tile fantje, ki pihajo steklo, kar dobro prenašajo vročino in da bi jaz lahko bil steklo pihač. Zate pa ne vem. A ja? Dosti bilo. Nova mava, nove kozarce. Nove kozarce.